V mestnem jedru Kočevja bo od novembra na voljo nekaj dodatnih parkirišč. Občina Kočevje je k njihovi izgradnji pristopila zaradi enosmerne ureditve prometa v središču našega mesta. Direktorica občinske uprave nam je pojasnila, kje bodo nova parkirišča dejansko zarisana. Imamo v starem delu mesta tudi gradbišče, kar pomeni, da delamo nova parkirišča. Jih je 12 plus eno parkirišče za invalide. Zarisali bomo dodatno še 4 parkirna mesta. Dejansko smo načrtovali, da bomo lahko zagotovili 30 parkirnih mest, vendar nam cestna zakonodaja ne omogoča zarisati toliko mest, torej je premalo prostora. Seveda pa bo ta nova nastala, bomo rekli 17 parkirnih mest, na voljo prebivalcem pa tudi podjetnikom iz mestnega jedra, da bojo lahko zaprosili za dovolilnico in uporabili ta parkirna mesta za njihove avtomobile. Vloge bojo na voljo od 2. novembra dalje, tako v glavni pisarni občine Kočevje, kakor tudi na naši spletni strani. Tako kot tudi drugje na javnih parkiriščih znaša letna dovolilnica 120 evrov. Za vse tiste, za katere bo pa seveda zmanjkalo teh parkirnih mest, lahko proti plačilu dovolilnice parkirajo za namo ali pa brezplačno pri bivšem avto Kočevju. Vsaj ne nazadnje bojo s pomočjo odprtja brvi imeli to parkirišče praktično pred nosom, lahko pa seveda brezplačno parkirajo tudi na parkirišče v športni dvorani. Mogoče čisto konkretno, kje bodo v mestnem jedru ta nova parkirišča? To gre v neposredni bližini urarstva Pajnič. Kdaj se bo to, rekli, da bodo na voljo za parkirati? Predviden zaključek del bo nekje do 15. novembra, v tem času pa bodo ljudje tudi že lahko zaprosili za dovolilnice in parkirali tam najkasneje koncem novembra.